Zalivalec Rainbird 3500. Tu puščica označuje smer zalivanja, v njej je skrit šrauf, vijak, s katerim uravnavamo dolžino curka. Tu spodaj je skrit vijak, s katerim uravnavamo desni kot zalivanja, minus zmanjševanje v to smer, plus povečevanje kota. Tu je reža za pomoč za dvig zalivalca. Dvignemo ga lahko tudi ročno. Mogoče malo težje. Vse te vijake lahko uravnavamo tudi z fazen griferjem po domače. Danes bom pokazal, kako se nastavi kot zalivanja pri zalivalcih Rainbird 3500. Na tem primeru vidimo, da nese preveč v desno. Okoli zalivalca si naredimo malo prostora. Tako. In vidimo, desni kot, levi kot je v redu, desni se zmanjša. Puščica nam kaže smer zalivanja. Zdaj uravnamo izvijač. Tukaj imamo minus, plus. Minus je za zmanjšanje kota. Tako, zdaj je kot pripravljen. Mogoče še malo. Tako, minus, plus. Desni kot smo nastavili z zmanjševanjem ali povečevanjem kota s pomočjo izvijača. Smer zalivanja. Tako, zdaj je desni kot nastavljen. Sedaj bom pokazal še nastavitev levega kota. Za nastavitev levega kota moramo resetirati cel zalivalec. Se pravi, nastavimo levi kot, potem pa ponovno desnega. Če imate Rainbirdov izvijač, podegnem zalivalec ven. Narahlo probamo, ali gre levo ali desno. Evo, desno, levi kot, desni kot in sedaj obračamo, dokler ne slišimo klikov. Takole. Levi kot je sedaj nastavljen v tej smeri in če probamo, kam gre, je vseh 360 stopinj. Desni je še previsok, ker tu želimo 90 stopinj. Še malo zmanjšati. Še malo. Evo. Levi kot, desni kot. Mogoče malo povečati. No. Takole. Evo. Pripravljen za uporabo.